Kreglov nagrajenec, spoštovana zaslužna raziskovalca Kemijskega inštituta, spoštovani častni gost, drage kolegice in kolegi. Glede na to, da sem še din jaz, ki stojim med vami in prigrizkom obljubam, da nam dolgo. Veliko veselje in čast mi je, da lahko v današnjem dogodku, ko spet slavimo znanost in znanstvene dosežke, nekaj spregovorim o delu v našem raziskovalnem laboratoriju. Nakratko vam bom predstavil raziskovalne aktivnosti, ki potekajo v našem laboratoriju, nekatere industrijske stike, ki smo jih spletli tekom let. Ob tem ne morem mimo zagat, ne morem mimo raziskovalnega dela, s katerim se soočamo znanstveniki, posebnosti tega raziskovalnega dela, še posebej pa to očitno v teh nenavadnih časih, v katerih se nahajamo. Se imate verjetno podoben občutek, delaš vse, da greš v pravo smer, navzgor, ampak v bistvu imaš to občutek, da se je eno brzo vlako gre v isto smer, ne v drugo smer navzdol. Raziskovalci smo res soočeni z negotovimi razmerami, skrbeti moramo za to, da so projekti, ki jih oddajamo iz rok, res maksimalno dobro pripravljeni, da objavljamo na vrhunskih revijah, ker edino to zagotavlja uspeh na mednarodnem področju. Soočamo se tudi še z enim dodatnim problemom, kar do zdaj ni bilo navada v Sloveniji. Namreč to je odhod mladih kadrov v tujino ali pa da težko dobimo zelo dobre kadre na raziskovalne inštitucije v laboratorije. Več razlogov je seveda za to, da to lahko dosežemo, je zagotovo pomembno to, da imajo raziskovalci mir, da imajo raziskovalci možnost stabilnih razmer, kjer upravljajo svoje raziskave. Pomembno je pa seveda tudi, da so v laboratorijih, ki upravljajo raziskave, da je polno idej. Se pravi, brez tega ni znanstvenega raziskovanja, brez tega ni prenašanja znanstvenih izsledkov v laboratorijsko prakso. Tukaj bi se rad z enim slajdom navezal na današnjega slavljenca profesorja Romana Jeralo. Profesorja Jeralo vsi poznamo zelo dobro po dosežki, ki jih je s svojo ekipo in študenti dosegal na mednarodnem tekmovanju sintezne biologije. Laboratorij profesorja Jerala je postal svetovno prepoznan zaradi teh uspehov, to so res fantastični uspehi. Tukaj sem samo označil z oranžno barvo leta, ko so to glavno nagrado prijeli. Tudi v mestnih letih so bili vedno med finalisti tega tekmovanja in te dosežki so res tako imenitni, noben drugih do zdaj še ni presegel. Kar mene recimo najbolj fascinira pri teh dosežkih je to, da so iz leta v leto neko drugo idejo poskušali stestirati študentje. To je tekmovanje, kjer študentje poskušajo neko idejo preveriti v laboratoriju z laboratorskimi raziskavami in to je res impresivno, često vsega so se lotili. To je bil inženiring imunskega sistema, novi načini boja proti patogenom in v zadnjem času res take klasične, tipične sintetsko-biološke aplikacije, kot so na primer samo sestavljive nanostrukture in pa izgradnje logičnih stikal v celicah. To so res izjemni dosežki in potem tekom let, ne samo, da so se dobro izkazali na tem tekmovanju, tudi potem z delom nadaljnjim v laboratoriju so uspeli te začetne ideje potrditi z znanstvenim delom in objaviti v vrhunskih revijah, ki objavljajo izsledke iz sintezne biologije. Tukaj se še enkrat vidi, da zato je potreben čas, včasih mine tudi nekaj let, da lahko od neke ideje pridemo do tega, da lahko to potem objavimo v znanstveni literaturi. Še dolgo časa pa traja, da potem pa teh recimo dokazanih konceptov potem mi lahko dejansko nek produkt iz tega naredimo in spravimo na tržišče. Tudi o tem bom kasneje v predavanju še nekaj govoril. Mene veseli, da tudi v našem laboratoriju imamo vrsto mladih znanstvenikov. Mi smo laboratorij za molekularno biologijo in nanobiotehnologijo, ukvarjamo se z uporabnimi in aplikativnimi raziskavami proteinov. Proteine znamo proizvesti v različnih gostiteljskih sistemih, kot so bakterije, pasovke, sekne celice, tudi in vitro jih znamo delati, to pomeni brez živih gostiteljskih organizmov. Te proteine potem proučujemo na razne načine, opisujemo njihovo molekulsko zgradbo, predvsem z metodami kristalografije in drugimi biofizikalnimi pristopi. Zanimajo nas molekulske interakcije teh proteinov z drugimi partnerji v slovenski prostor, uvajamo nove metode za merjenje molekulskih interakcij, kot so površinska plazmonska resonanca, termoporeza in potem njihove
njihovo aktivnost teh proteinov preverjamo na celičnih modelih, imamo zelo dobro opremljen celični laboratorij. V zadnjem času smo uspeli tudi pripraviti samo sestavljive strukture na podlagi take dolge filamente, na podlagi rastlinskih virusov. Take strukture so izjemno koristne pri razvoju cepiv in glede na to, da je dan namenjen biokemiji, bom tukaj zdaj pa enkrat baterije omenil, in tudi pri razvoju baterij se jih uporablja take strukture. Veliko veselje mi je tudi to, da lahko sodelujemo z industrijskimi partnerji, imamo zelo veliko stikov, omenil bi to dolgoletno sodelovanje z farmacevskim podjetjem Lek, mimo tega res ne morem. Tukaj gor je prikazan filgrastim, to je rekombinantni človeški granulocitne kolonije stimulirajoči faktor. To je biološko zdravilo, ki ga Sandoz trži, in to biološko zdravilo je mešana skupina raziskovalcev podjetja Lek in Kemijskega inštituta dolga leta razvijala prav v našem laboratoriju pod vodstvom preminulega doktorja Viktorja Menarta in potem kasneje Vladke Gabrc-Poreka. Tako da kolegi so razvijali postopke za produkcijo tega proteina v širikih okolij, za čiščenje, za kemijske modifikacije in to je bilo potem vse zares prenešeno v proizvodne zmogljivosti Leka. In to je, po mojem mnenju, en izjemno lep primer prenosa takega skupnega dela potem v industrijske aplikacije. No, primer našega raziskovalnega dela so tele proteini, ki so tukaj na sliki. To so proteini, ki delajo pore v biološke membrane, proizvajajo bakterije, ko napadajo druge organizme, ali pa tudi v našem imunskem sistemu imamo take organizme. Zanimajo nas predvsem lastnosti teh proteinov, kako se vežejo na lipidne celične membrane, kako v teh membranah naredijo luknje. Posledica tega je, da iz celic začnejo izhajati snovi, poškodovanje ali pa celično delovanje ni več normalno in zaradi tega lahko celice tudi propadajo. Sprav zanimajo nas tudi efekti na celice in uporabljamo jih lahko kot molekulska orodja v celični biologiji ali pa celo v biotehnologiji, kot bom potem malo kasneje pokazal. Na sliki je prikazan perforin, to je protein, en od zelo pomembnih proteinov, ki jih imamo v imunskem sistemu in pomaga odstranjevati z virusi okužene in rakave celice iz telesa. Pri svojem raziskovalnem delu poskušamo eksperimentalne sisteme čim bolj reducirati. Tukaj je nekaj od teh modernih membranskih sistemov, ki jih uporabljamo pri delu, predvsem micele, vicele in nanodiske. Morda bi te nanodiske izpostavili, to so majhne krpice membrane, zamejene tako z nekim ogrodnim proteinom. Velike so do 10 nanometrov in so odličen substrat za študije interakcije proteinov z membranami. Uporabljamo tudi liposome. To so taki mešički, ki so zamejeni z lipidno membrano in so zelo koristen model eksperimentalni, kot naprimer prikazano tukaj na sliki. Če dodamo v lipidno membrano eno fluorescenčno barvilo, potem jih lahko takele orjaške liposome gledamo pod mikroskopom. Jaz sem biolog in pač biologi radi opazujemo, z mikroskopom delamo in to je res idealen eksperimentalni sistem za nas. Če zdaj dodamo neko drugo fluorescenčno barvilo v okolico takega liposoma, in opazujemo, kaj se dogaja, vidimo, da je lipidna membrana zelo učinkovita pregrada, ki ne dopušča prehajanja tega drugega fluorescenčnega barvila v notranjost. To se zgodi edino, če dodamo tak protein, ki naredi luknjo v to membrano. In to se je tukaj zgodilo, ko smo perforin dodali, se čez nekaj časa to zeleno barvilo ekvilibriralo in je vse potem zeleno. No, ko smo upravljali te raziskave, delovanja perforina, kako dela te pore, je naš mladi raziskovalec Tilen Prapler ugotovil, da v zelo velikem deležu teh veziklov nastajajo taki sekundarni vezikli, kot so tukaj prikazani. Nastajajo se take invaginacije zelo hitro, to je časovna skala, ki je tudi v celičnih procesih opazimo, ki so zamejile zunanjost v notranjost takega sekundarnega vezikla. Take vezikle smo lahko zelo lepo trodimenzionalno rekonstituirali z uporabo konfokalnega mikroskopa, prav tukaj na Kemijskem inštitutu. In to je bilo tako zelo nenavadno opažanje, da tak protein lahko povzroči te invaginacije in sekundarne vezikle. To je bilo res neopisano še v literaturi in s kolegi iz tujine smo potem uspeli to objaviti v prestižni znanstveni reviji, kar je bila tudi ena od pomembnih podlag za to, da je bila meni lani podeljena Preglova nagrada. Potem se je pa ustavilo. Ustavilo se je zato, ker te poskusi so bili narejeni z nativnim perforinom, ki je bil izoliran iz celic
Za nadaljne raziskave molekulskega mehanizma tega procesa bi pa potrebovali spremenjene verzije perfurina. In ko sem jaz prišel na Kemijski inštitut pred 3 leti, je naš mladi raziskovalec pričel z vzpostavitvijo sistema za izražanje rekombinantnega perfurina. Zdaj tak perfurin lahko izdelamo v insektnih celicah, je polno hemolitsko aktiven in zdaj lahko spreminjamo posamezne dele perfurina in opazujemo, kako to vpliva na vse te procese, ki jih raziskujemo. Naprimer, tukaj je ena mutanta, ki veže kalcij, se pravi, samo ena aminokislina je zamenjana v celem proteinu in tak protein ni več aktiven. Te naše biokemijske rezultate nadgrajujemo z računalniškimi simuliranji celega procesa. To delamo v sodelovanju s kolegom Francijem Marzelom tukaj na Kemijskem inštitutu. Preverjamo kote, pod katerimi se ta protein lahko veže na lipidne membrane. In rezultat takih simulacij je bila tudi napoved aminokislin, ki sodelujejo pri vezavi na lipidne membrane. Tukaj je izpostavljena ena aminokislina triptofan, ki smo jo tudi potem spremenili v aminokislino alanin in tudi ta mutanta ni bila hemolitsko aktivna, kar je nakazovalo, da je ta del proteina res upleten v lipidne membrane. Tovrstne študije lahko upravljamo recimo v naših laboratorijih. Omar Naneh je trenutno na obisku raziskovanjem na Univerzi v Oxfordu, kjer z našim sodelavcem, kolegom Robertom Gilbertom, z uporabo krioelektronske mikroskopije raziskujeta vplive perfurina na nanodiske, se pravi zavo perfurina na nanodiske. Tukaj je recimo serija slik teh nanodiskov v odsotnosti perfurina, tukaj pa v prisotnosti perfurina že izgrajen model in že spet ta triptofan na tem mestu nekako je upleten v to vezavo, kar nas navdaja z veseljem, da je bila ta napoved tukaj pravilna in da pač gremo v pravo smer. Omar je na izpopolnjevanju, radi bi se naučili te metode krioelektronske mikroskopije in potem, ko pa še nazaj tudi uporabljali na mikroskopu tukaj na Kemijskem inštitutu. Zdaj pa čisto za konec mi pa samo še dovolite, da prikažem uporabno plat teh naših raziskav. Proteini, ki tvorijo pore, so lahko uporabni za biosenzorske aplikacije. Tukaj bi rad predstavil primer angleškega podjetja Oxford Nanopore Technologies. Te kolegi iz tega podjetja razvijajo aparature za določanje nukleotidnega zaporedja genomov. Se pravi, z uporabo takih nanopor, v tem primeru uporabljajo alfa-toksin, to je en toksin z bakterije Staphylococcus aureus, ki je sestavljen iz 7 delov, tukaj je vsako barvo drugo barvo. Ta alfa-toksin uporabijo zato, da lahko določijo zaporedje nukleotidov v genomih organizmov. Fundamentalno odkritje, ki je to omogočilo, je bil članek o strukturi alfa-toksina, ki je bil objavljen leta 1996. Potem so pa vrsto let raziskovali te njegove lastnosti, pokazali, da se da detektirati različne snovi. Take nanopore, skozi take nanopore lahko merimo električni tok. Če je nekaj v ljubnu te pore, potem ta tok pade, ker ne morajo ioni prehajati preko pore. In če zdaj potegnemo eno tako nitko DNA skozi, v odvisnosti od tega, kateri nukleotid je v ljubnu pore, je nivo padca tega toka in od tega odvisen. Se pravi, se da samo tako, da potegnemo to nitko DNA skozi, se da sekvenirati zaporedje DNA. To je en tak izjemno lep primer, kako težko je spraviti eno tako fundamentalno znanstveno odkritje do neke aplikacije. Naši kolegi iz farmacevtske industrije dobro vedo, koliko stanejo te raziskave in koliko dolgo časa trajajo. Oni imajo še poseben problem, ker so z regulatorji omejeni. V tem primeru, recimo, je trajalo dobrih 10 let, da so razumeli, ali pa da so ta koncept sekveniranja toliko raziskalo v laboratoriju, da so lahko potem leta 2005 ustanovili cepljenje podjetje Oxford Nanopore Technologies in to podjetje izdeluje takele sekvenatorje v velikosti USB ključka, ki bodo načrtuje, da bo letos prišli na trg in bodo radikalno spremenili raziskovanje vede življenja in v medicini. Ogromno denarja so vložili v razvoj takih sekvenatorjev, zdaj skoraj 10 let minilo, v teh 10 letih so zbrali 150 milijonov funtov kapitala, trenutno zaposlujejo 150 ljudi in samo v zadnjem letu so zbrali 40 milijonov funtov, kar jim bo omogočilo nadaljnje delo za 2 leti. To je skala, s katero se podjetja v tujini ukvarjajo, ko hočejo spraviti nek zelo konkurenčen, visokotehnološki produkt na trg.
Veliko veselje mi je tudi, da lahko povem, da smo letos z njimi podpisali eno manjšo pogodbo o sodelovanju pri raziskovanju bioloških nanopolj in njihovih uporabi v biosenzorskih aplikacijah. S tem bi tudi končal to kratko predstavitev. Dovolite mi, da se zahvalim svojim čudovitim sodelavcem v laboratoriju za molekularno biologijo in nanobiotehnologijo. Na tej sliki smo skoraj vsi na retritu, ki smo ga imeli lani v Piranu. Zahvalil bi se tudi sodelavcem s katedre za biokemijo, oddelka za biologijo Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani, s katerimi intenzivno sodelujemo, seveda vsem našim sodelavcem, raziskovalnim sodelavcem v tujini in pa financerjem za dolgoletno podporo naših raziskovalnih aktivnosti, pa seveda industrijskim partnerjem za sodelovanje. Hvala lepa.